V Španiji se je v nedeljo zvrstilo več protestov proti amnestiji za katalonske separatiste, ki jo je nedavno napovedal premier Pedro Sánchez. Slednji si trenutno prizadeva, da bi po julijskih parlamentarnih volitvah, na katerih je španska socialistična stranka dosegla drugi najboljši rezultat, do 27. novembra zbral potrebno večino in sestavil vlado ter se tako izognil ponovnim volitvam. Odločitev o amnestiji je sicer močno razburila javnost, po ocenah oblasti se je samo v Madridu na ulice odpravilo okoli 80 tisoč ljudi. Zdi se mi, da gre za napako. Deli nas na prvorazredne in drugorazredne Špance. Gre za pomanjkanje svobode, pravičnosti in socialne blaginje. Nov zakon o amnestiji bi koristil katalonskim voditeljem in aktivistom, ki so bili leta 2017 upleteni v neuspešni poskus odcepitve Katalonije in so bili zato sodno preganjani. Premier Sánchez pa naj bi v zameno za amnestijo pridobil podporo stranke Junts, katalonskega separatističnega politika Carlesa Puigdemona. Gre za manjšino. Celotna Španija je torej v rokah manjšine. To se meni zdi grozno. Protestov, na kateri so Španci premierja Sáncheza pozivali k odstopu, so se udeležili tudi nekateri vodilni predstavniki Španske ljudske stranke, ki je na volitvah sicer prejela največ podpore, a si ni uspela zagotoviti potrebne večine za sestavo vlade. Tu smo, ker zagovarjamo pravno državo, ker zagovarjamo demokracijo. Zato pravimo ne amnestiji, ne nekaznovanju, ne neenakosti. Pravimo da Španiji svobodni, enakopravnih državljanov, ki imajo prihodnost. Amnestiji sicer nasprotujejo tudi nekateri člani Sánchezove socialistične stranke, ki menijo, da amnestija krši ustavne vrednote, kot sta enakost vseh španskih regij in delitev oblasti. Javnomnenjske raziskave so prejšnji teden med tem pokazale, da podpora omenjeni stranki upada in se je v enem mesecu znižala za 1,3 odstotne točke, med tem, ko se podpora ljudski stranki povečuje.